Tukaj. Imam še dve minuti, moram na skupščino. Ravno dovolj, da nam poveste, kaj boste govorili. No, jaz vselej dopuščam možnost, da modrost prevlada in tudi argumenti in da se odvije na skupščini drugačen scenarij, kot so si ga začrtali. Tisti, ki imajo moč odločanja na tej skupščini, to pa so seveda upravljavci, vsakokratni upravljavci skupnega premoženja Republike Slovenije. Tudi zadnji apel k temu, da bi prevladala modrost in argumenti, ni uspel. Razmere, kot sem tudi sam osebno zasledil včeraj med delavci na njihovem zboru, so resne in po tej plati me zelo skrbi, kako je z funkcioniranjem, stabilnostjo in poslovanjem Luke Koper, glede na pričakovano jutrišnjo odločitev na nadzornem svetu. Glede na dosedanji razvoj dogodkov in glede na to, kar nam je bilo povedano, se pravi, se dela v smeri, da nas po domače izženejo iz Luke Koper in to bojo tudi naredili. V dobro koga naj bi vaš naslednik delal, ker očitno v dobro Luke Koper najbrž ne bo šlo, ne? Se pravi, v dobro koga? Vsak se mora odločiti v dobro koga bo delal, tudi predhodne uprave so se odločale, na osnovi tega so bili tudi, bom rekel, rezultati in posledice. Naš edini interes je, da Luka Koper posluje uspešno, da posluje zakonito, da se bo še naprej razvijala in zato vsem zaposlenim v Luki Koper želimo samo dobro. V čigavem interesu je torej ravnanje državnih upravljavcev, se kaže vprašati, ko vselej znova in znova svojimi potezami ustvarjajo nestabilne razmere, skratka okoliščine, v katerih gospodarski subjekti težko poslujejo oziroma njihova cena na mesto, da bi naraščala, upada. Kakšne so interesi v ozadju, mislite? Kakšne so vam dostopne informacije? No, na eni strani seveda gre za denarni tok in vpliv, ki ga samo poslovanje Luke Koper prinaša, na drugi strani pa sama strateška pozicija in interesi tistih, ki želijo iz tega naslova pridobiti dostop do morja, oziroma tudi tistih, ki zaradi tega ne poslujejo tako uspešno. To pa so druga pomembna evropska pristanišča, ki še zdaleč ne dosegajo podobnih rezultatov, kot jih dosega Luka Koper in iz tega naslova je tukaj konglomerat različnih interesov, ki seveda temu botruje. Kaj, če se jutri znova zgodi upor, tako kot se je lani poleti, ko je bilo vse blokirano? Vi ste rekli včeraj, da je situacija pod kontrolo, ampak iskreno ni izgledalo. Glede, v resnici povedano, če je situacija pod kontrolo, to ni v moji domeni. Za SDH je sprejemljivo, da kot največji lastnik koprske luke, da se ob njegovi ograji recimo bo pojavil konkurent iz srednje Mačarske. Recimo, kako gledate na ta del zgodbe? Ede, SDH tevno špekuliral, mislim, da to ni v naši domeni, to ni v domeni Ministrstva za infrastrukturo. Žal, naši upravljavci očitno, pa tudi tisti, ki so njihova skupščina, torej sama vlada in politika kot takšna, očitno tem pritiskom niso kos, da bi se vendarle sledilo odličnim rekordnim rezultatom in omogočilo gospodarskemu subjektu, da uspešno posluje, da ima tudi takšno perspektivo. Samo od Luke Koper namreč bi država Republika Slovenija in njeni državljani lahko spodobno živeli. Delavci se bojijo, da bi se odprla kolektivna pogodba in da bi se jim nekako pravice, ki so si jih že priborili, zmanjšali, se pravi vseh pravic ali pa znižali plače, recimo, če pogledamo kar po domače. Iz tega naslova, če bo hotela Luka ohraniti te dobičke in hkrati zaposliti vse te zunanje izvajalce, najbrž je ta bojazen realna in pričakovana strani delavcev. V resnici to ni v moji domeni, to je v domeni vsakega poslovodstva. Jaz se zres s kolektivnimi pogodbami ne morem in ne smem ukvarjati. Na skupščini je bilo napovedano tudi izpodbijanje. Namreč nadzorniki, ki so sprejeli odločitev za izredno skupščino, so samo strani kapitala, pri čemer združenje pelje še vedno na sodišču postopek zaradi njihovega imenovanja na prejšnji skupščini in okolikor se izkaže, da uspemo v tem postopku ničnosti njihovega imenovanja, je tudi tokratna skupščina nična in vse odločitve, ki jih s tem v zvezi sprejemajo. Morda še ta moment.
Na današnji skupščini je bila sprejeta tudi pomembna odločitev o menjavi revizorja. Namesto KPMG-ja kot enega od štirih velikih je bil imenovan revizor BDO z 13 zaposlenimi in nikakršnih odgovorov nisem prejel na vprašanje, kako sploh v smislu kompetentnosti lahko nekaj podobnega predlagajo in ne nazadnje SDH pri polnih ustih vseh besed in neomadeževanosti izglasuje družbo, katere direktorica je prejela opomin strani Agencije Republike Slovenije za nadzor nad revidiranjem.